Gradbeništvo je eden od sektorjev, ki porablja največ virov. Potrebujemo ukrepe, skozi katere bodo grajeno okolje in gradbene dejavnosti postali bolj trajnostni. Gradbeništvo je eden največjih porabnikov obnovljivih in neobnovljivih naravnih virov. Pričakuje se, da bo velikost svetovnega trga gradbenih materialov zrasla s 1,211 milijonov USD leta 2022,149,381 milijonov USD do leta 2028. 4,9% letno stopnjo rasti od leta 2022 do 2028. V gradbeništvu nastaja ogromno odpadkov. Velika količina nastane zaradi proizvodnje, prevoza in uporabe materialov. V Evropski uniji gradbeništvo letno prispeva približno 4,5% celotne količine odpadkov. Poleg nastajanja odpadkov se v gradbeništvu hitro povečuje svetovna poraba energije, zlasti poraba omejenih virov fosilnih goriv. Pri proizvodnji gradbenega materiala se porablja energija. V fazi gradnje se porabi energija. Pri proizvodnji gradbenega materiala se porablja energija. V fazi gradnje se porabi energija, pri obratovanju končane stavbe pa se porablja energija za ogrevanje, razsvetljavo, prezračevanje in električno energijo iz naslova obratovanja stavbe. Stanovanjska raba predstavlja 63% celotne porabe energije v stavbnem sektorju. Cilj krožne gradnje je ustvariti trajnostno, zeleno, krožno in gospodarno gradbeno industrijo, ki bo čim manj vplivala na okolje. Pomembno je optimizirati snovne tokove v gradbeništvu, ki vključujejo učinkovito upravljanje virov. Kot so predelava, recikliranje odpadkov, uporaba recikliranih materialov ter ponovna uporaba obstoječih stavb in sestavnih delov. Cilji dekarbonizacije ocenjujejo, da bi moral sektor upoštevati ogljični odtis gradbenih materialov in zmanjšati raven emisij. Stavbni in gradbeni sektor predstavljata skoraj 40% svetovnih emisij ogljikovega dioksida, povezanih z energijo pri gradnji in obratovanju stavb, vključno z vplivi proizvodnje električne energije na začetku proizvodne verige. Na ogljični odtis stavbe vplivajo različni dejavniki, vendar se večina ljudi zaveda le porabe energije, ki jo zmanjšajo s prehodom na obnovljive alternative. K ogljičnemu odtisu stavbe prispevajo emisije, ki nastanejo pri prevozu materialov na gradbišče, in njihov vgrajeni ogljik, ki predstavlja pomemben delež svetovnih emisij toplogrednih plinov. Pri tem so jeklo, beton in aluminij največji povzročitelji, saj so njihove emisije skoraj enake svetovnim emisijam toplogrednih plinov iz dejavnosti gradbenega sektorja. Prvi korak k ničelnim emisijam ogljika je vztrajanje pri energetski učinkovitosti. Stanovalci svojo gospodinjsko in pisarniško opremo porabijo veliko energije. Ta stopnja bo minimalna le, če bomo prešli na obnovljive vire energije. Obstaja nekaj strategij, s katerimi lahko izvajalci zmanjšajo emisije ogljika. Obnova stavb ali sprememba namena uporabe obstoječe stavbe. Gradite manj in zagotovite, da je cilj zadovoljiti potrebe skupnosti. Ponovno uporabite materiale ali uporabite njihove bolj nizkoogljične nadomestke. Učinkovita gradnja, ki pripomore k čim večji uporabi materialov. Zagotoviti, da projekt z recikliranjem in premišljeno vgradnjo materialov ustvarja manj odpadkov. Vgrajena energija je izračun vse energije, ki se porabi za proizvodnjo materiala ali izdelka, vključno z rudarjenjem, proizvodnjo in prevozom.
Če želite ustvariti dom z resnično nizko porabo energije, je pomembno, da pri izbiri materialov in gradbenih sistemov upoštevate vgrajeno energijo. Različne vrste materialov in gradbenih sistemov imajo zelo različne ravni vgrajene energije. A pozor, a ne gre le za izbiro materialov z nizko vgrajeno energijo. Hiša, zgrajena z materiali z nizko vgrajeno energijo, lahko zahteva več obratovalne energije za delovanje hiše, kot sta ogrevanje in hlajenje. Skupna vgrajena energija stavbe je skupna energija, potrebna za proizvodnjo vseh materialov, uporabljenih pri začetni gradnji, proizvodnjo vseh materialov, uporabljenih pri popravilih ali obnovah v življenjski dobi stavbe, prevoz materialov na gradbišče in energijo, porabljeno na gradbišču med gradnjo, popravili ali obnovami. Izračun vgrajene energije se pogosto opravi v okviru ocene življenjskega cikla. Zmanjšati moramo uporabo materialov z visokim deležem vgrajene energijo, razen če so ti pomembni za zmanjšanje energije pri obratovanju. To lahko vključuje pridobivanje lokalnih materialov za zmanjšanje energije za prevoz ponovno uporabo obstoječih materialov. Izbrati moramo nove materiale z visokim deležem reciklirane snovi, zasnova za dolgo življenjsko dobo stavbe ter načrt za dekonstrukcijo stavbe za lažjo ponovno uporabo in možnost večjega deleža recikliranja elementov. Vgrajena energija je pomembno okoljsko vprašanje, saj je z gradnjo stavb povezan celoten spekter okoljskih učinkov. Pri izbiri gradbenega materiala je treba upoštevati njegovo uporabo in konec življenjske dobe. Okoljski učinki vključujejo vidike, kot so poraba vode, raba zemljišč, izčrpavanje surovin, sproščanje onesnaževal in toplogrednih plinov ter biotska raznovrstnost.